Dobar dan, to je NN Studio. Kaj za manjšo opozicijsko stranko NSI pomeni, da na evropske volitve pošilja praktično najmočnejšo ekipo, ki jo premore? Bo to strankarski referendum o Mateju Toninu kot predsedniku stranke? Kaj bo storil, če se mu na evropskih volitvah zalomi? Zakaj so odnosi z Ljudmilo Novak ves čas vidno napeti? In kako realna je po naslednjih parlamentarnih volitvah povsem desna vlada? Od česa bo to odvisno? Kaj vse se dogaja v opozicijskih klopeh? Z nami v studiu je predsednik Nove Slovenije, Matej Tonin. Dobar dan, dobrodošli. Pozdravljeni. Gospod Tonin, ta teden, ko ste predstavljali listo za evropske volitve, ste tudi rekli, predsednik mora v najtežjih trenutkih prevzeti odgovornost. Zakaj menite, da so to zdaj neki najtežji trenutki, da je to tako težko leto za stranko? Nova Slovenija je tista politična stranka, ki Evropo jemlje resno in ki si želi Evropo tudi ohraniti. Mi smo prepričani, da je Evropa Sloveniji dala ogromno dobrega in zato mi te Evrope ne želimo razbijati, jo pa želimo zlasti popraviti na točkah, kjer pa je spodletelo in zagotovo je zeleni prehod in pa migracije, sta vsaj dve točke, kjer je Evropi v zadnjem mandatu spodletelo. Poleg tega danes na slovensko zakonodajo močno vpliva tudi Evropa, evropski predpisi in zato je 80% naše zakonodaje že soodvisno od Evrope. Ob vsem tem je pa zdaj Evropa še pred izjemnimi izzivi, primerljivi s tistimi po padcu berlinskega zidu, ker imamo vojno na evropskih tleh, smo v resni konkurenčni tekmi tako s Kitajsko, kot tudi z Združenimi državami Amerike in pa smo najstarejša celina, demografija pač ne deluje v naš prid in zato bodo odločitve, ki bodo sprejete v naslednjem mandatu, v naslednjih petih letih, imele daljnosežne posledice v nadaljnjih desetletjih in zato se mi zdi pomembno, da Nova Slovenija te volitve vzame resno in ponudi predvsem ljudi, ki so izkušeni in ki imajo tudi izkušnje in znanja s področji, ki so najbolj problematična v Evropski uniji. Bo še v nadaljevanju to razdelala, ampak to, kar sem vas vprašal, zakaj menite, da je za stranko to neko težko obdobje? Tako vas je bilo razumeti? Ja, lejte, leto 2023 je bilo na nek način težko leto za Novo Slovenijo. Mi smo jasno povedali, da si želimo prenoviti slovensko desnico. Zelo smo tudi zaostrili našo držo do same vlade in vladne koalicije in logično je, da smo jih začeli kasirati z obeh dveh strani, tako z leve kot z desne. Potem so nam lasirali še nekaj umetnih in za vse privlečenih afer, naprimer Dars. In seveda je bila stranka v preteklem letu pod številnimi pritiski, političnimi in takšnimi in drugačnimi. In v takih okoliščinah se seveda pričakuje od predsednika, da prevzame odgovornost, da se ne skriva za svoje člane, niti ne za svoje kolege, ampak da se da na razpolago. In jaz moram reči, da sem zelo vesel, da smo vsi v stranki razumeli to okoliščino, ta poseben položaj Nove Slovenije se dal na razpolago in da imamo danes izjemno močno listo. In ne samo to, pravite tudi, odgovornost za rezultat mora vedno prevzeti predsednik stranke in po teh evropskih volitvah je nekako možnih več scenarijev. Pa dejva najprej z enim, kaj boste storili, če stranka dobi enega evropskega poslanca ali poslanko, s preferenčnimi glasovi pa je izvoljen nekdo drug, ne vi, ki ste prvi na listi. To se je recimo zgodilo Igorju Lukšiču v SD. Boste tudi vi odstopili v tem primeru? No, najprej v načelnem smislu stvar razčistva. Z vsak rezultat, zlasti pa, če ni tak, kot bi moral biti odgovoren predsednik. Ko je rezultat dober, smo zaslužni vsi, je vedno zato zaslužna celotna ekipa, ki bomo dobro delali. Ko pa je slab rezultat, takrat mora vedno odgovornost prevzeti predsednik in nič drugače tudi ne bo v Novi Sloveniji. Tako da jaz pred to odgovornostjo ne bežim. Vedno pa podarjam, da imam zelo dober občutek, da na listi so ljudje, ki znajo delati kampanjo, ki imajo veliko znanja, tako da se jaz za rezultat ne bojim. Želim si biti izvoljen za evropskega poslanca. Temeljni razlog je zato, ker bodo v prihodnjih petih letih obravnavane teme, ki mi ležijo, na katerih želim delati in kjer želim tudi aktivno soustvarjati in sousmerjati, v katero smer bo seveda Evropska unija šla. Tako da v primeru moje izvolitve za evropskega poslanca nameravam tudi oktobra letošnjega leta ponovno kandidirati za predsednika stranke.
in ne bi bil ne prvi in ne zadnji predsednik stranke, ki je bil hkrati tudi evropski poslanec. Da, to so bili to... Tanja Fajon, Ljudmila Novak, tudi Borut Pahor. Borut Pahor. Ampak glejte, ne, pravite, če boste izvoljeni za evropskega poslanca, boste ponovno kandidirali na oktobrskem kongresu. Če ne boste izvoljeni, torej če vas kdo ali prehiti s preferenčnimi ali pa če stranka sploh ne dobi evropskega poslanca, potem se pa poslavljate z vrha stranke. Vsaka resna politična stranka, kakršna je tudi Nova Slovenija, more vedno tudi razumeti sporočilo ljudi in vsekakor v primeru moje neizvolitve bodo potrebne določene politične konsekvence tudi zame osebno. Ampak ne pa že zdaj povem, ne, da mi ne bomo delali nobene histerije, nobenih hipnih in nenadnih odločitev, ker imamo oktobra, to je dobre 3 mesece po samih volitvah, tudi kongres stranke, ki je volilne narave, tako da bomo imeli mi 3 mesece časa, da bomo natančno preučili sporočilo ljudi na teh evropskih volitvah in temu primerno tudi odreagirali. A pa lahko že potem vsaj poveste, a boste odstopili ali pač ne boste ponovno kandidirali na kongresu? Če se zgodi tisto, o čemer sem govoril prej. Vse stvar dogovora znotraj stranke. Mi se o stvarih veliko pogovarjamo. Ampak vaša, nekako vaša, ker recimo, ne, bom, če dovolite, leta 2018 ne, ste po parlamentarnih volitvah, na katerih stranka ni dosegla želenega cilja 10 poslancev, takrat ste bili šele pol leta predsednik stranke, ste ponudili odstop, ki pa ni bil sprejet in potem ste ostali še nadaljnjih 6 let na čelo stranke. Zato vas sprašujem, kakšen je vaš razmislek tu? Sicer mislim, da brez ta scenarij pregrava, ker sem prepričan, da se ne bo zgodil, ker imam dober občutek, ker imamo dobro ekipo, ampak se mi zdi, da noben predsednik Nove Slovenije ne bi mogel zdržati na poziciji, če stranka ne bi dobila evropskega poslanca. Pa je to potem nekakšen strankarski referendum o vas kot predsedniku Nove Slovenije? Mislim, lahko ga vi tako interpretirate, ampak vsaki... Sem slišal iz stranke kar ene par besed stavkov ravno v tej smeri, zato vas to sprašujem. V vsaki normalni demokratični državi je pač tako, da kadarkoli je stranka pod pritiskom, je predsednik ta prvi, ki more prevzeti odgovornost. In tukaj ni nobenih dilem in nobenega sprenevedanja. Sem to odgovornost tudi sprejel. Glede na to, da sebe dajete na prvo mesto liste in to včasih, ko je treba stranko konsolidirati, dovolitev bo še veliko dela, vi pa svojo pot očitno vidite v EU, ker bodo tam teme, ki vam ustrezajo, pravite, ampak se vam ne zdi, da bi lahko to volivci in javnost dojeli kot nekakšen beg pred odgovornostjo? Daleč od tega. Ne? Se sem mu naprej povedal, da nameravam ob moji izvolitvi še naprej ostati predsednik stranke in stranko voda tudi naprej. In ena zadnja, jaz mislim, da to naša velika prednost, da smo tradicionalna, utrjena stranka. Ekipa, ki zdaj vodi stranko, je že dolgo leta skupaj, med seboj se dobro poznamo, v nogometnem žargonu lahko rečem, da si lahko podajamo žogo, brez da gledamo, kje točno je soigralec. Tako da jaz res ne vidim nobenih težav v tem, da bi bil tudi evropski poslanec. Jaz mislim, da ekipa je taka, da bomo te stvari brez večjih težav tudi oddelali. Se pa v Sloveniji definitivno premalo zavedamo, pred kako ključnimi izzivi je sama Evropa. Številni na evropski ravni to želijo, tudi nedavni obisk predsednice Evropskega parlamenta, Metzola in še nekaterih drugih, na te stvari upozarjajo, da so leta, ki so pred nami, prelomna. In vsekakor je pomembno, kdo bo tam in kako bomo na stvari vplivali. Pri kolegu Urošu Slaku na Pop TV ste rekli, praktično vsi kandidati so na listi na tistem mestu, ki so si ga sami želeli. Ampak dosedanja evropska poslanka Ljudmila Novak, ki to funkcijo opravlja že drugič, je na novinarski konferenci ta teden rekla, citiram, predsednik mi ni mogel izpolniti prve želje, drugo pa mi je. Prva njena želja je bila, tega niti ne skriva, da bi bila sama nosilka te liste. Zakaj niste mogli izpolniti te želje? No, prevodoma ste vi rekli, da sem se sam postavil na prvo mesto. To seveda ne drži, a ne? Postavil me je na to mesto izvršilni odbor. Moram pa reči, da smo mi demokratična stranka in mi smo to razpravo o oblikovanju liste začeli že skoraj 1 leto nazaj. Prva taka širša razprava se je zgodila lanskega poletja, se nadaljevala v začetku letošnjega leta in ves ta čas. In zato smo se mi v stranki predvsem temeljito pogovorili, kakšne kadre, kakšne profile uvrstimo na našo listo in predvsem, kakšno naj bo tudi razmerje oziroma kakšen naj bo ta vrstni red.
In te stvari, ne, so utemeljene na podlagi razgovorov, ki smo jih imeli, in na podlagi javnomnenjskih raziskav. Zato je danes mirno v Novi Sloveniji, ker smo vsi z sedanjo listo zadovoljni, ker je to stvar dogovora, pogovora in vsi, ki so na listi, so se tudi s tem mestom strinjali, tako da ni nekih napetosti ali pa nekega nezadovoljstva. Je pa lista seveda sestavljena tako, ker je stranka tudi meni sporočila, da pričakuje od predsednika, da v težkih trenutkih prevzame odgovornost. Ampak Ljudmila Novak, to očitno ni prav, ker je sama začutila potrebo, da na tej novinarski konferenci, ki ste jo imeli pač za celo slovensko javnost, tam ste bili vsi, ki ste na tej listi, oziroma razen par odsotnih, no, je sama čutila potrebo, da to sporoči javnosti, da je bila njena želja drugačna. Moje vprašanje je, zakaj ji niste mogli te želje izpolniti. Ona je vendarle nekdanja predsednika, vaša politična mama, pa ne samo vaša, dolgoletna evropska poslanka, ki je svojo kariero posvetila, NSI jo vrnila v parlament, potem, ko je iz njega izpadla. To bi lahko kdo razumel tudi kot nek izraz nezaupanja ali degradacije, mar ne? Jaz se s to vašo interpretacijo ne morem strinjati in jo tudi tako ne moramo razumeti. Pozabil ste drugi pomemben del, ki ga je Ljudmila Novak tudi povedala, da so evropske volitve specifične, kar pomeni, da vsakemu volivcu omogočajo, da da preferenčni glas, tako da je lahko ta vrstni red, ki ga je stranka predlagala, precej irelevanten in nepomemben, ker na koncu bodo imeli volivci tisto odločilno vlogo, koga poslati v Evropski parlament. Tako da jaz mislim, da se iz tega dela prevelika drama, ne? In še enkrat rečem, lista je bila oblikovana na način, da bo Nova Slovenija dosegla čim boljši rezultat. In ne samo preko pogovora, ampak stvari so bile tudi testirane z različnimi javnomnenjskimi raziskavami. In naš cilj je, da dosežemo dober rezultat, ker pa pomeni, da bomo lahko tudi močnejši, z močnejšim glasom v Evropskem parlamentu. Tako da tukaj so stvari relativno preproste in jasne in ni nobenih velikih zgodb. Jasno pa je, da mislim, da je stvar popolnoma razumljiva, da vsakdo, ki gre na listo, si seveda ne preželi biti nosilc liste. A ne? Moram pa reči, še jaz se razkrijam, ne? Jaz te želje nisem imel. Ampak je bila po razpravi, ki smo imeli znotraj stranke, odločitev pač taka, da stranka od svojega lastnega predsednika pričakuje, da bo to naredil ravno zaradi trenutkov in okoliščin, v katerih se je znašla. Torej, vi ste popustili zahtevam stranke, to želite reči. Da. Ampak se vi ste predsednik stranke, vi imate, vsaj morali bi imeti verjetno največ vpliva v tej stranki. Že, ampak mi smo stranka, ki se veliko pogovarja in ki tudi sliši določene razumne predloge in pa argumente. In ko smo s kolegi upravili dolgo razpravo, torej moja želja je bila, da bi bil na listi, seveda pa ni nujno, da sem nosil te liste. Ampak potem je seveda stvar se zavrtela v to smeri, da bi bilo to morda napačno sporočilo vsem ljudem in da enostavno gremo v zgodbo, tako kot smo tudi zastavili. Samo še to mogoče v zvezi z listo, ne, vi tudi pravite, da ste poskusili najti kandidate, ki bi najbolj odgovarjali izzivom, pred katerimi je Evropska unija. Trenutna europoslanka torej najmanj odgovarja tem izzivom, glede na to, da je na 9. mestu. Ali ne? Ne, zaradi tega, ker vidim, da vi vztrajno delate neko to zgodbo iz tega, kdo je na katerem vrstnem redu. Zgodba pri nas je pa koncept popolnoma drugače postavljena ali pa zastavljena. Lejte, mi smo rekli, da so za nas ključni ali pa da je vidimo, da so trije ključni izzivi, ki Evropo čakajo v prihodnih letih. Eno je varnostni, drugo je gospodarski in tretji je demografski. Se pravi, v varnostnem smislu, pogledajte, imamo vojno na evropskih tleh, ki bo potrebno na nek način končati. Zlasti, če se v Ameriki kjerkoli nenavadnega ali pa dramatičnega zgodi in se tam zamenja oblast od demokratov k republikancev, se lahko zgodi, da bo pritisk na Evropo, kar se naše lastne varnosti tiče, še večji. Tukaj se napoveduje, da se bo oblikoval nov poseben obrambni komisar, da se bo vzpostavljale nove institucije, ki bodo zgradile našo obrambno in varnost na nekoliko bolj intenziven način. Vse to so stvari, ki Evropo čakajo ravno zaradi tega, da se bomo lahko zgradili neko kredibilno odvračanje in s tem, kar je bistvo, dolgoročen mir. To je en izziv. Drugi izziv je gospodarski. Tukaj noter imate od zelenega prehoda, ki se je s Timmermansom in z nekaterimi socialisti več ali manj spremenil v skok v zeleni prepad. Ta agonija oziroma to hitenje
v smeri zelenega prehoda in ne ozirati se na stroške, ki jih ta zeleni prehod prinaša seboj, je povzročil ogromno nezadovoljstva med evropskimi in slovenskimi kmeti, tudi v gospodarstvu, recimo s prepovedjo avtomobilov z notranjim izgorevanjem. In če postavite to v kontekst, da ima cela Evropa 7% globalnih izpustov, potem je jasno, da če mi vso svojo domačo nalogo perfektno opravimo, mi s tem našega planeta ne bomo rešili. Ker na drugi strani imate Kitajsko, ki po dve termoelektrarni na mesec zgradi Indijo in podobno, zato je dolžnost Evrope, da ne s prepovedmi, ampak z tehnološkim razvojem gremo v smeri čistejšega in boljšega okolja. In potem imate pa še ta tretji izziv, to je pa demografija, ker se naša Evropa stara, na to so povezane migracije, koga spuščamo v Evropo, kako jih boljš nadzirati in kontrolirati in tudi kako družinam omogočati, da bojo lahko se odločale za več otrok, boljš usklajevale družinsko in poklicno življenje. To so vse izzivi. In zdaj, če pogledate to našo listo, boste videli, da imate na tej listi. Torej, če začnemo, tam ste večkrat izpostavili z evropsko poslanko, ki ima dva mandata in je zagotovo izkušena evropska parlamentarka. Potem, če gremo z nekdanjim ministrom Vrtovcem, nekdanji minister Vrtovc ima ogromno izkušen prav na področju zelenega prehoda, gospodarstva in teh stvari. Če gremo z nekdanjim ministrom za delo družine in socialne zadeve, Janezom Ciglerjem Kraljem, tudi on ima na področju demografije ogromno nekih znanj. Vida Čadonič Špelič, kmetijstvo, velik del evropskega proračuna je posvečenemu skupni kmetijski politiki. In potem imamo pa še dve posebni sporočili. Na drugem mestu je predsednica Podmladka, ker želimo mladim sporočiti, da so v Novi Sloveniji zaželeni, da dobijo svojo priložnost in potem imamo pa še, rečemo temu, lokalni blok z županom pa dvema občinskima svetnicama, ker jasno sporočamo, da želimo evropske sklade uporabljati tudi za skladen regionalni razvoj Slovenije. Tako da dobro, naša lista, še naprej, še naša prideva, lista je predvsem vsebinsko sestavljena in sam vrstni red ni toliko bistven, kot ga vi želite predstaviti. Ja, potem je vseeno, če bi bila Ljudmila Novak na drugem mestu, verjetno, ne, glede na to, kar pravite. Res ampak, če dovolite, ampak to mora pa tudi dopolniti. Da je bila pa njena želja potem, če ni prva, da je pa deveta. Tako. Dobro. Za razliko od drugih dveh slovenskih članic EPP-a, SDS in SLS, ste v Novi Sloveniji na kongresu v Bukarešti podprli vodilno kandidatko EPP, sedanjo predsednico Evropske komisije Ursula von der Leyen. Ampak nima pa še vaše podpore, ko bo oziroma če bo glasovanje o njej v Evropskem parlamentu. Zakaj ne? Od česa konkretno bo ta podpora Ursuli von der Leyen odvisna? Od njenih pozicij in njenega programa, zlasti na področju zelenega prehoda in migracij. V Bukarešti smo sprejeli jasen politični manifest, po domače bi rekel politični program naše družine politične, da bomo spremenili kurs na področju zelenega prehoda, namesto skoka v zeleni prepad, da gremo v razumen zeleni prehod, ki bo takšen, da si ga bodo ljudje lahko privoščili in da bomo lahko preživeli, in pa z drugačnim upravljanjem migracij, v smislu, da bomo bolj ostri, da bomo bolj pazili, kdo v Evropo prihaja in z jasnim sporočilom, da so dobrodošli tisti, ki so nam pripravljeni pomagati delati, ne pa zgolj izkoriščati naše socialne sisteme. To sta zagotovo dve točki, ker je Uršuli, pa če hočete Evropski uniji, spodletelo in tukaj je potreben popravek kursa. Na drugi strani se pa zavedamo, da pa je Uršula tudi odigrala pomembno vlogo pri enotnosti Evropske unije v času ukrajinske vojne in napada Rusije na Ukrajino. Tukaj je potrebno dati priznanje in pa tudi pri oblikovanju sklada Next Generation EU, ki je številnim evropskim državam, tudi Sloveniji, omogočil okrevanje po tej pandemiji COVID-a. Tako da so pozitivne in so šibke lastnosti in na kongresu EPP-a smo se odločili, da jo podpremo, da jo omogočimo to pot do špicen kandidatke. Ko bo prišlo do glasovanja v Evropskem parlamentu, takrat bomo pa lahko ponovno se odločali, ali jo podpremo, ali jo ne, glede na to, kakšen program kot predsednica Evropske komisije bo predstavila. Je pa potrebno ob teh stvarih povedati, da postaneš predsednik Evropske komisije, rabeš iti čez dva sita. Najprej te more od 27 držav članic podpreti večino vlad oziroma šefov držav
in v drugi fazi je še večino v Evropskem parlamentu. Zdaj, nekateri, zlasti tudi z našega političnega bloka, razmišljajo, da bi bilo boljš iti z nekim zelo konzervativno profiliranim kandidatom za špicen kandidata, ki bi morda celo boljš navduševal našo bazo in morda dosegel celo boljši rezultat. Ne? Ampak na drugi strani se je postavilo vprašanje, ali bi takšen zelo profiliran kandidat šel čez te dve siti. In morda ne bi dobil ne večino med šefi držav, ne večino v Evropskem parlamentu in potem se nam pa lahko zgodi, da namesto Ursule von der Leyen, ki morda ni čisto po naši podobi, je pa še vseeno najbliže nam, dobimo socialista ali liberalca, ki bo pa daleč stran od naših stališč in pozicije. Tako da tukaj... Ampak se tudi ta ne bi mogel biti izvoljen brez glasov EPP-a. Ne? Če greva zdaj k domači politiki še, gospod Tonin, ste že povabili Anžeta Logarja, Evo Irgl in Dejana Kaloha, ki zdaj brez funkcij v odborih sedijo tik ob vaših poslancih, da prestopijo v vrste Nove Slovenije? V Hecu sem jim to že predlagal, ja. Ampak, aha, v Hecu, dobro. Kaj to pomeni? Zdaj, da ne mislite resno, ali bi jih, ali kako? Ja, jaz priznam, da oni delajo svojo stranko, tako da razumem, da imajo drugačne namene in pa ambicije. Torej, ne boste formalno povabili. Zakaj sprašujem? Ne, ker najbrž si želite ukrepitve v poslanskih vrstah oziroma takšne ukrepitve. Vendarle 11 poslancev ali 8 je kar razlika, ne? Da, želim si ukrepitve poslanske skupine. Če imajo to željo, dobrodošli v poslanskih klopeh Nove Slovenije. Mi jih z veseljem sprejmamo, naša vrata so jim odprta. Si pa predstavljam, da se najverjetneje ne bodo odločili za to možnost. Če pa se bodo, kot sem rekel, dobrodošli. Ja. Vse približali so se nam, zdaj smo sosedje v poslanskih klopeh. Ker v bistvu ne, pri vas lahko dobijo nekaj stvari, ki jih zdaj nimajo več, ne? Ali pa bi lahko dobili. Članstvo v odborih, seje poslanske skupine, možnost razprave na plenarnih sejah. Ampak takrat ste jih pa v bistvu takoj, ko je bila praktično platforma ustanovljena, ste jih pa povabili na evropske volitve zraven, ne? Ja. Pa so vas tudi takoj zavrnili v bistvu. Kar obžalujem. Dobro. Ker poanta tega je bila, da mi pač potrebujemo prenovljeno desno sredino. Ta prenova mora biti taka, da bomo lahko po naslednjih volitvah realno dobili 46 glasov, ker si mi še enega mandata leve, Golobove ali pa kakršnekoli druge vlade ne moramo privoščiti, ker nam bodo uničili državo. A dovolite zdaj tukaj eno vprašanje, ki je ravno s tem povezano. Namreč, v pogovoru z opozicijo na TV Slovenija lani konec leta ste ob komentiranju javnomnenjske podpore desnici dejali, citiram, če se štejete odstotke SDS-a, Nove Slovenije in Anžeta Logarja, smo na tistem, kar imamo danes. Je pa zanimivo prestrukturiranje, če se štejete Logarjeve glasove in naše glasove, imamo v tem desno-sredinskem bloku večino. To pa je vsekakor spodbudno za prihodnjo prenovo slovenske desne sredine. Konec citata. Ali s tem, gospod Tonin, vi nakazujete, da če bosta po prihodnjih parlamentarnih volitvah NSI in morebitna Logarjeva stranka skupaj izbrali več poslancev kot SDS, da boste ponudili svojega skupnega mandatarskega kandidata? To je moj namen. Aha. To je moj namen. Hotel sem nadaljevati v zvezi s to prenovo slovenske desne sredine, pa ste me prekinili, ker sem hotel pač utemeljiti to stvar, ker ste me zdaj vprašali. Ne? Zakaj je bila ta naša iniciativa v skupnem nastopu na evropskih volitvah na nek način pomembna? Jaz sem prepričan, da če bi se na desni sredini, torej mi, Logar in SLS, povezali v skupno listo in šli zdaj na evropske volitve, da bi bili zelo resni igralci za zmago na teh evropskih volitvah. In ta zmaga na teh evropskih volitvah bi bilo predvsem jasno sporočilo slovenski, desno-sredinski javnosti, pa nasploh tudi Sloveniji, da je možno na desni sredini zmagati in da ni zmaga rezervirana samo za enega človeka in samo za eno stranko. Jaz mislim, da bi to ustvaril nek političen kapital, nek političen naboj, ki bi ga bilo možno ponesti potem v te volitve, ki bodo sledile 2026, ker bi ob tej nesposobni, neoperativni levi vladi ljudje imeli jasno alternativo na desni sredini. Obstajala bi neka politična grupacija, ki je sposobna volitve zmagati in ki je sposobna tudi na tak normalen način voditi to državo. Ko govorimo o normalen način, govorimo o tem, da ne da bi stalno ljudi nerverali
jih spravljali v neko nelagodje. Ampak ker bi nam ljudje lahko resnično zaupali, da če je vodenje države v naših rokah, so lahko mirni, da se ne bo zgodil nič dramatično prelomanga, ampak da samo bomo imeli jasno smer, da bojo jasno lahko videli, kaj lahko od nas pričakujejo in da bomo te stvari tudi uresničili. Ampak glejte, gospod Tonin, če se recimo res zgodi po naslednjih volitvah, da vi in more biti Logarjeva stranka, če bo pač nastala, dobite več poslancev kot SDS in predlagate svojega mandatarskega kandidata. Jaz že zdaj iz SDS-a dobivam signale, da česa takšnega ne bi nikoli podprli, če bi bili oni relativni zmagovalci. Kaj boste storili potem? Boste šli v vlado strankami levega pola? Glejte, gospod Orešnik, demokracija je relativno preprosta, treba je znati računati. Ne? Ker pomeni, da je predsednik vlade ne tisti, ki je relativni zmagovalec, ampak tisti, ki je sposoben dobiti 46 glasov. Mi smo v Sloveniji že večkrat imeli relativne zmagovalce, ki niso sestavili vlado. Da, Zoran Janković, Janez Janša. Tako da tu ni nobena slovenska posebnost. Ne? Tako da na konc koncev je tukaj zelo preprosta matematika. Predsednik vlade bo tisti, ki bo sposoben prinesti 46 glasov. Se bo pa najverjetneje videl, kakšne bodo nekatere pozicije ali ravnanja strank. Ne? Za novo Slovenijo lahko rečem, da na prvo mesto dajemo Slovenijo, na drugo mesto našo stranko Novo Slovenijo in na tretje mesto šele naše osebne neke preference ali pa osebne neke želje. Ampak če desna vlada ne bo možna zaradi ustrajanja SDS-a, to vas jaz sprašujem, če bo SDS ustrajal, mi smo relativni zmagovalci, ne bomo podprli mandatarskega kandidata, nobenega drugega kot našega kandidata. Kaj boste potem v tem primeru storili vi, ker desna vlada potem ne bo možna? A ne? Ja, potem bomo imeli še peto epizodo novega obraza. Pa boste vi zraven ali ne boste zraven, bo Nova Slovenija? Ja, vse je odvisno. Uh-huh. Jaz ne bom nikjer vnaprej urad zaperil, ker vsaka vlada in vsaka koalicija je odvisna od tega, ali se lahko sporozumemo glede vse. Če se bo možno zmeniti z neko skupino vse 46 poslancev, glede predvsej jasnega in eksaktnega programa, jaz tukaj ne izključujem, da bi Nova Slovenija v taki vladi sodelovala. Zdi se mi celo koristno, da bi, ker zdaj, ker imamo probleme, je, da je Slovenija na nek način brez perspektive. Veste, danes ne vemo, kam bi Slovenija rada šla, pa kaj so cilji te vlade, kaj želi dosežiti. In če to primerjamo recimo s preteklostjo, jutri bomo praznovali 20. obletnico Slovenije v NATO, predtem smo recimo vstopili v Evropsko unijo. Na nek način je bila Slovenija uspešna, dokler smo imeli mi zelo jasno postavljene cilje in smo jim sledili. Zdaj smo pa zadnje desetletje na nek način izgubljeno, ker tavamo. In bistveno po naslednjih volitvah bo, da bo koalicija, ki se bo oblikovala, takšna ali drugačna, imela jasne cilje, pa jasen program, kaj želi narediti. To bodo ljudje ne nazadnje po tem kaosu, ki ga zdaj spremljamo in umiranju na obroke, vendarle pričakovali. Možnosti so pa različne. Lejte, podpredsednik SDS-a je govoril o veliki koaliciji na eni izmed konkurenčnih medijskih hiš. Jaz to stvar pozdravljam. Če je možno oblikovati veliko koalicijo, jaz mislim, da je bila za Slovenijo koristna. Poglejte, kaj se je naprimer dogodil v Romuniji, ker sta koalicijo oblikovali najbolj nasprotni dve največji stranki. Stvari so se pomirile, tiste manj pomenjene stvari so dali na stran, sledijo svojemu bistvu in programu, tako da jaz mislim, da bi bila tudi velika koalicija za Slovenijo koristna. Skratka, po črto, vsaka koalicija, ki ima jasne cilje, je boljša kot pa to, da danes tavamo v temi. Ampak, ne, to je odvisno vse to, kar so predebatirala. Tudi od tega, kaj bo naredil Anže Logar. A vi mislite, da ob tem, ko on pravzaprav nič ne naredi, a ne? Vsaj, bom rekel, neke nove korake v smeri ustanovitve stranke, ampak pač pusti, da Janša z njim dela v poslanski in v stranki, kar hoče, pač ima te okrogle mize platforme, potuje po Sloveniji in se srečuje z župani. A mislite zdaj vi na tej točki, ko to spremljate, da bo on sploh šel v samostojno strankarsko zgodbo? Jaz ne želim govoriti v njegovem imenu, to boste mogli vprašati. Pa glede na informacije, ki jih imate, tudi vidva se najbrž pogovarjata, ne? Ja, zdaj sva ga danes povabila v poslansko skupino Nove Slovenije, ga bote vi vprašali, če kaj v teh stvarih razmišlja, ne? Ampak gledajte, na desni sredini so stvari bistveno drugačne, kot so na levi sredini. Na levi sredini ti lahko ustanoviš stranko 2-3 mesece pred volitvami, in zaradi mobilizacijskega efekta, ki ga predstavlja Janez Janša, v trenutku lahko
dobiš zelo veliko podporo, celo volitve zmagaš. Na desni sredini je pa stvar diametralno nasprotna. Na desni sredini pa naši volivci potrebujejo dlje časa, da te sprejmejo, da te sprejmejo za svojega in da so ti pripravljeni dati glas. Lejte, mi smo imeli poskus, Aleša Princa, se spomnite, je v času zmah na družinskih referendumih poskušal ustanoviti stranko, pa ni šlo. Ko smo imeli migracije na vrhuncu, je bila poskus oblikovanja stranke Dom, ki bi na tej temi delala, pa tudi ni šlo. Tako da, če Anže Logar seveda resno misli svojo stranko, potem bi mogel to stvar narediti čim prej, zaradi tega, da se stvar utrdi, da se pozicionira, da zgradi svoj trenen, da se jasno profilira, ker edin na takšen način sem jaz prepričan, da bo lahko prišel do nekega kredibilnega pa dobrega rezultata, ker ne nazadnje bomo pa vse to potrebovali, če želimo, da po naslednjih volitvah lahko zamenjamo to nesposobno in neoperativno levo-sredinsko vlado. In v tem pogledu se v bistvu popolnoma skoraj strinjate z Janezom Janšo, predsednikom SDS, katerim se v zadnjem času ne strinjata ravno pogosto. Najlepša hvala, Matej Tonin, predsednik Nove Slovenije, da ste bili gost N1 studija. Hvala za povabilo. Hvala pa tudi vam za vašo pozornost. Seveda bomo pestro strankarsko dogajanje v Sloveniji tako na desnici kot na levici spremljali še naprej. Zato bodite z nami na n1info.si. Iz studija pa le še lep pozdrav in nasvidenje.